Hit Radio Center Top Sheet Novice. Dobar dan, z vami sem in upam, da vas ne motim. Prodaja zdravil proti alergiji na cvetni prah cveti. Čaka nas še en Desus party. Na koncu vam bom nekaj zaželel. Alergični na cvetni prah se boste čez vikend spet lepo dušili. Potem pa na srečo začne scat. Do takrat pa razmišljajte pozitivno. Biti alergičen na cvetni prah je hudo, a vsaj niste čebela. V Sloveniji bo nastopila skupina Scorpions. Med mladimi znana kot nimam pojma, kdo so. Sicer pa gre za glasbenike, ki so bili zvezde, ko je Justin Bieber še plaval. In upal, da se v kondomu ne utopi. Ob koncu še ene minute, ki ste jo v življenju uspešno izgubili, vam želimo en grozen vikend. Ker bo ponedeljek potem izgledal lepše. Hit Radio Center, Top Sheet Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.